Franc Papež v pesmi Vinograd moje sreče prepeva o svoji veliki ljubezni. Nove sem radi posadil, mladi drsi se smeje. Meni pa vsak dan med njimi zaigra srce. O vinogradu. Z njim, pravi Franc, ni veliko dela, a tudi če bi ga bilo, ga to ne bi motilo. Ljubiteljski vinogradnik namreč izhaja iz zelo delavne družine. V mojem vinogradu, kjer imam 340 trt, delam tam do 70 ur na leto. Je pa res, da sem jaz zverziran človek, iz kmetije izhajam in da sem zelo učinkovit pri svojem delu, ko pridem tam. Tako da ni to tako grozno. Trdega dela in učinkovitosti se je naučil že kot majhen otrok. Doma so imeli kmetijo, na kateri je vse skozi pridno pomagal in bil vzgojen v tem duhu. Danes za pomoč družine le redko poprosi, prav zaradi tega, ker mu delo ne predstavlja težave. Meni ni tako zelo hudo, in jaz niti ne prosim za pomoč, ampak jo dobim. Sicer jaz pač zaenkrat, če me zdravje služi in to naredim tudi sam, ampak če pa nekdo pride, pa je hitrejš narejeno, potem se posedemo malo pod brajdo, malo podebatiramo, pa še kozarček ga spijemo. Zelo zgodaj se je naučil, da na kmetiji dela nikoli ne zmanjka. Po 15 letih bil popolnoma odraščen človek, kopati v vinogradu, v gozdu, drevesa podirati, drva napravljati, vse, kar je na kmetiji, gnoj voziti, orati in tako naprej. Čeprav so pri papeževih raje poudarjali, češ, da se je treba učiti in samo učiti, da ti ne bo treba delati, je Franc iz obeh strani potegnil največ. Sem še iz tistega rodu, ko smo mogli zelo delati in vedno je bilo takrat vse rekli, uči se, da ti ne bo treba delati. Ne? In tako sem jaz kar nekaj doštudiral, sem univerzitetni diplomiran strojni inženir, sem magister gospodarskega prava in vse to sem naredil ob delu. Sicer sem pa tehnično šolo naredil redno in še to so mi pomagale moje tovarišice, sedaj učiteljice, ki so mi zrihtale štipendijo republiško, ker sem bil dober v šoli. In vse to ob konstantnih kmečkih opravilih. Ocenjuje, da je danes to delo olajšano predvsem številnimi stroji, ko pa je sam bil mlad, pa tega niso imeli. Vse skupaj je bilo tako precej težje. Mu pa je to dalo eno zelo pomembno lastnost, ki jo je prav zaradi tega dela na kmetiji razvil. Kmetija je dala predvsem vztrajnosti. Danes je Franc izpopolnjen človek, srečen doma in pri svojih hobijih. Ima vinograd, uči se igrati na klavir, upa, da bo poleti tudi surfal. Še vedno ostaja vztrajen in priden.